Za začetek imam za vas eno prošnjo. A mi lahko prosim poveste en poklic? Biotehnolog. Super, še. Zdravnik. Krasno, še. Politolog. Okej. Študent. Res je odlično. Evo, če vam dala še mečkam več časa, bi boče dobila še več odgovor. Mene vse en zanima, zakaj nisem jaz dobila 100 odgovorov, če računa, da nas je približno 100. Ali pa 50, ali pa 30. Zakaj? Drznic. Torej, jaz sem to tako na tak način, mi začenjamo naše predstave, impro predstave oziroma predstave improvizacijskega gledališča. Ta se od tradicionalnega razlikuje po tem, da nima vnaprej pripravljenega scenarija, ampak si v bistvu mi to zmišljujemo kar sproti. Zato pa nujno potrebujemo predlog publike. In se zgodi, kdaj, da je sploh publika, ki ne pozna takega formata gledališča ali pa ni seznanjena s tem, pač da mora sodelovati, imamo težave pri pobiranju predlogov. Da se ljudje ne maramo oglašati, sem opazila tudi na faksu. Po 2 urah predavanj se profesor poln upanja zazre v študente in jih vpraša, a ima kdo kakšno vprašanje? Pa je pa tišina. Celo leto. Po 2 urah nihče nima nobenega vprašanja. Se pretirava, seveda. Saj pri nas je tako na našem oddelku, da nas je nekih 5 do 10, ki postavljamo vprašanja, pa debatiramo, pa se malo izmenjujemo, ostali pa malo pasivno opazujejo, kaj se dogaja. Pa sem mislila, da bo z otroki kaj boljš. Jaz namreč poučujem otroke, sem rekla, oni nimajo zadržkov, oni povejo. Ko njih vprašam isto vprašanje, vidim njen poklic. Dobim velike očke, prazno glavo, nič. Ok, mogoče poklic preveč zahteven. En zvok, karkoli. Nič. Zakaj imamo ljudje take težave z javnim nastopanjem, z javnim oglašanjem? Zakaj? Jaz sama, v bistvu tako, dajmo se postavi to situacijo, ki smo zdaj. Zakaj vi niste odgovorili na moje vprašanje? Ena možnost je, da pač niste navajeni, da govorci postavljajo direktne vprašanja, ne smo bili navajeni retoričnih, razumem. Druga možnost je, da vas je mogoče sram, le pred vsemi za vpit en poklic, ne. Kaj pa če se jih bodo smejali, ne, študent. Ja. Ali pa, sploh nimate nobene ideje, kako mu je otrok, poklic, ne. Ali pa, vas je sam strah. A veste, mene je tudi strah. Zdaj, tle pred vami stojim, roke se mi potijo, srce mi razbija. Še malo me bodo očitno pošlatali. Krasno, evo. Torej, tudi mene je strah. Mene je strah tudi, ko grem na pošto ali pa na banko, pa moram izpolniti en obrazec, ki ga še nikoli nisem videla, pa se dela vrsta za mano, pa moram gospa gleda, pa malo obsoja zraven. Pa je že ena neprijetna situacija, v kjer res ne bi hotela biti. Ker sem dobila vabilo, da bi bila govorka na TEDx-u, je bila moja prva reakcija, zakaj jaz? Kaj lahko pa jaz povem? Jaz pa res nič ne znam? Pa sem si pa rekla, ok, zdaj pa moram to narediti. Namreč, tema zame osebno predstavlja strah. Kakšen strah? Strah pred tem, da ne bomo najboljši. Ali pa, da se bomo zmotili. Ali pa, da nas ne bodo resno jemali. Ali pa, da ne bomo imeli vsega pod kontrolo. Ali pa sam strah, da bomo enkrat nekaj naredili narobe. A veste, ampak to je zelo nevarno razmišljanje. Zakaj? Ker če nas ta strah preveč hromi pa paralizira, nam lahko prepreče, da izkoristimo moč, ki nam daje beseda. To, da jaz zdaj tukaj stojim pred vami, pa vam govorim, to je moja moč. Vi mi jo dajete, s tem, ki me poslušate, in s tem, ki mi dajete tudi možnost, da lahko jaz svojim besedami tudi malo vplivam na nas. Mogoče zasejem, kakšno majhno miselno seme in se to potem razraste v neki rečijo. In ker se mi zdi v teh ključnih časih, v katerih želimo, moč besede, res ena pomembnejših, ki jih moramo izkoriščati, sem se vprašala, zakaj
gre v povprečju, to improvizator je pač boljši kot ostali. Ok, se boste rekli, ja, vi stojite vsakodnevno na odru, večkrat, ko stojiš na odru, logično, a ne, manj treme imaš. Pak ne gre samo za to. Improvizacija ima namreč ene par pravil za dober prizor, pa za dobrega improvizatorja, ki so zelo uporabni tudi za take vsakodnevne situacije. Prva taka stvar je sodelovanje. Na odru, ko imaš svoje igralce, moraš z njim sodelovati, logično. To tudi pomeni, da če on vidiš, da je suveren, da mu gre, se omakneš nazaj in ga pustiš do besede. Tudi pomeni obratno, če vidiš, da v državah stopaš, tudi če ne veš, kaj boš rekel, gremo rešiti človeka, ne? Ampak kakšno sodelovanje je še tukaj? Sodelovanje s publiko. Improv gledališče je red gledališče, ki daje veliko poudarka na publiko. In kaj je publika? Publika je nujen člen, je prijatelj, je kolega, je sodelavec. Vi niste samo kritiki pa ocenjevalci. Vi ste tisti, ki mi to omogočate. A ne? Poleg tega, da sodeluješ s igralcem na odru, moraš se tudi naučiti sprejemati njegove ideje. To pomeni, da imaš ti lahko eno idejo, kako prizor zgledal, pa pride svoj igralec, ki to idejo poruši, ti moraš to pač sprejeti in iti naprej. Ampak kaj je še pomembneje, po mojem mnenju? Sprejeti moraš predvsem svoje ideje. Kolikokrat naše misli, naše ideje nikoli ne pridejo na plano, že samo zato, ker jih ustavi naša samokritičnost, naša analitičnost. Ne moramo si pomagati, ne? Ampak, a veste kaj? Mogoče je lažje sprejeti svojo idejo, če sprejmeš tudi to, da je življenje igra. To je ta tretja točka. In prav vemo, je igra, igra vlog, a ne? Ampak tudi tak nastop je lahko igra. Zakaj? Ker veliko manj stvari je toliko resni, kot mi mislimo, da so. A ne? In če vzajemo vse skupaj z malj sproščenosti, z malj igrivosti, potem si lahko držnemo tudi več tvega. Torej, kako se to izraža pri impro? Ko ti stojiš ob odru in gledaš prizor, včasih se zgodi, da telo potegne naprej. Res se to zgodi in ti pojma nimaš, kaj bi zdaj naredil. Veš samo, da telo očitno hoče nekam iti, ampak ker možgani ne vejo, kaj bi tvoje telo tam počelo, ne greš. Eden izmed boljših improvizatorjev na svetu je rekel, vsakič, ko to narediš, umre dojenček. Jaz upam, da se to res ne zbudi, ker jih je bolj že kar veliko. Ampak je pa res, da nam včasih naši možgani tok preprečijo karkoli, da nas lahko čisto zablokirajo. Zato vas jaz predlagam, da pozabite kdaj na možgane, pa obogate svojo intuicijo, svoje telo. Pejte tja, upite si, drznite si. In mogoče bo to tudi lažje, če sprejmemo, da kdaj je pa treba delati napake. Napak se blazno bojimo, ne? Bomo naredili nekaj narobe. Zakaj se jih to bojimo? Vsem nam je jasno več, da če se hočemo naučiti voziti s kolesom, moramo dvakrat pasti vsaj. Zakaj potem pa taki stvari kot javno nastopanje, se bom zmotil? Ne bo konc sveta, nič ne bo narobe. In če na koncu koncu že vnaprej sprejmemo, da mogoče ne bo šlo vse po naših načrtih, da mogoče ne bomo imeli vsega pod kontrolo, da ne bomo vedeli, kaj reči v kakšnem trenutku, da si vnaprej odpustimo kakšno napako, da sprejmemo publiko, kolega, sodelavca, da vemo, da je vse skupaj samo igra, a veste, kaj se pol zgodi, vsaj pri meni, ta strah se pol nekak, ta trema se nekak pretvori v eno energijo, v en adrenalin, ki te lahko prav zasvoji. In rada to javno nastopanje nekaj vrste adrenalinski šport, brez katerega praktično ne moreš več. In zato si želim, imam polagam na srce, izkoriščite to moč besede, ki jo imate. Zato, ker v teh današnjih časih je na koncu koncu to res mogoče še edino, kar nam bo ostalo. Zato vadite, govorite, kogar lahko, kogor lahko, oglašite se. Zakaj ne? Vsi lahko. Zdaj pa povejte še eno živo. Hvala. Hvala lepa.